Ja, splošno gledano so trendi in tudi nujno potrebno je, da se v podjetja uvaja družbeno odgovornost, katere del je tudi skrb za zdravje na delovnem mestu. Žal se v okviru tega premalo pozornosti posveča ravno duševnemu zdravju, tako da jaz kot zaposlena seveda pozdravljam to idejo, da bi bilo to sistematično rešeno z osebo, ki bi vodila to področje duševnega zdravja, ker vsekakor zelo vpliva na delo, sodelovanje ekipe in same rezultate to, da se oseba na svojem delovnem mestu dobro počuti in da ima tudi dobre odnose s sodelavci. Vodje za duševno zdravje zdaj v naši organizaciji nimamo, lahko pa povem, da recimo delavnice za osebnostno rast, ki smo jih imeli v našem podjetju s strani zunanjega izvajalca, so zagotovo prinesle neke pozitivne rezultate, tako pri reševanju izzivov, kot tudi pri sodelovanju s sodelavci in na splošno dobri klimi v samem podjetju. Po mojem mnenju uvajanje nekih sistemskih rešitev na vseh področjih, pa tudi na tem, zahteva nek pristop, ki upošteva specifike posamezne organizacije ali pa posameznega podjetja. Zagotovo ni enako biti v vlogi vodje duševnega zdravja v neki organizaciji, ki je zelo majhna, ali pa v neki veliki korporaciji. Sigurno so različni pristopi pri delu z na primer delavci v proizvodnji, kot s tistimi v pisarni, pa še tle so velike razlike, tako da to bi zagotovo bilo treba upoštevati. Jaz sama se ne bi lotila take vloge, ker vseeno zagovarjam načelo, da mora biti ta oseba strokovno podkovana, recimo s področja psihologije, ali pa zdaj imamo danes v Sloveniji veliko mladih, ki so kakor terapevti, pa iščejo svoje priložnosti, tako da to se mi bi zdelo idealno za take osebe, ker jih je sigurno veliko, ko bi si želeli tukaj da kaj pripomorejo k boljšemu duševnemu zdravju v podjetjih. Je pa sigurno največ odvisno od zaveze samega vodstva k temu, da jim ta skrb za duševno zdravje zaposlenih nekaj pomeni. Tu pa vidim, da bo treba še veliko sprememb v sami družbi, da bomo to dosegli.